Ko sem malo po 21. letu doživela, da ima Jezus prav mene rad, da mene ljubi, prej nisem imela pojma o Jezusu, niti o ničemer, sem tako zahrepenela po tem bogatstvu, svetosti, po bogatstvu, ki ga ima cerkev. In sem si čisto svoje predstavljala, kako vstopati v to bogatstvo, kako hoditi to pot svetosti. In prišel je trenutek, ko sem ugotovila, ko sem tršla na ta stavek, jaz sem prišel, da bi imel življenje in ga imel v obilju. Ne sem ugotovila tega življenja v meni, vse kaj Jezus. Jaz te prosim, dej nauč me, dej mi to moč, dej mi ta pogum, da vstopam na to pot tega obilja. In ugotovila sem, da množica kristijanov, ki sem jih jaz poznala, životar, zaradi tega strahu, ki se ne upajo narediti koraka, da ne bo napačen. Mene je pa gnal naprej prav to, ta obljuba, da on obrne vse v dobro. In jaz opogumnam tudi tebe in upaj si, vreden je.